Dobrodošli v oddaji Moja družina, kjer vsak teden vstopamo v domove izjemnih ljudi, spoznavamo njihove vrednote, izzive in nepozabne trenutke, ki jih oblikujejo v to, kar so danes. Danes imamo prav posebno čas, da se nam pridruži Slavko Sakelšek, uspešen podjetnik in vzornik, mnogim, ki s svojo predanostjo in trdnim delom spreminja svet okoli sebe. Slavko, pozdravljeni. Enako, tudi jaz vas pozdravljam. Slavko Sakelšek je svojo poslovno pot začel z veliko vizijo in neomajno voljo, da bo ustvaril nekaj izjemnega. Poleg poslovnih uspehov pa je Slavko tudi predan družinski človek, ki kljub napornemu delovniku vedno najde čas za svoje najbližje. V današnji oddaji bomo spoznali, kako Slavko usklajuje svoje poslovne obveznosti z družinskim življenjem in kakšni so izzivi in radosti v njegovi vsakodnevni rutini ter kako pomembna je podpora družine pri njegovem delu. Prav tako bomo slišali njegove misli o prihodnosti podjetništva in kako se s svojimi izkušnjami pomaga mladim, ki šele stopajo na poslovno pot. Slavko bo z nami delil tudi osebne zgodbe, ki so ga oblikovale in nas navdihnil s svojo življenjsko filozofijo ter z nasveti za premagovanje ovir. Skupaj bomo raziskali, kako pomembno je ravnotežje med delom in zasebnim življenjem ter kako lahko vsak izmed nas najde svoj lasten način, da sledi svojim sanjam. Hvala, Slavko, da ste se pridružili v oddaji Moja družina. In pa hvala tudi vam za povabilo. Pa da začneva z družino. Kako bi v bistvu opisali vašo družino, iz katere izhajate? Ja, pravzaprav prihajam iz številčne družine, seveda oče, mama in štiri bratje. Štiri bratje, jaz sem sicer rojen Vevčan, se pravi z kraja na koncu Ljubljane, kjer se vrsto stoletij dela izvrsten papir. In štirje fantje, kot sem rekel, nas so klicali gavnerji. Ne? Gavner, kar pomeni lahko navihen, lahko nekdo, ki v špiči marsikej. Ker smo bili pa štirje, so bili pa to, bom rekel, naša dejanja bolj odmevna. Definitivno. Ja. Kaj pa, bom rekel, z naslova standarda? Bom rekel, ste spadali v bogatejše, revnejše, povprečno. Prihajam iz skromne družine, delovskega porekla. Ne bom rekel, da smo bili revni, ampak skromni. Skromni in pravzaprav, če danes pomislim, zaradi tega nismo bili nič prikrajšani. Lačni nismo bili nikoli, bosi tudi nikoli. Razen, če nismo želeli bosi, pa to smo prakticirali, ja, ne? Takrat slavega, se to, ne? Ja, takrat se to delalo. Ampak pravzaprav, če rečem, spomin na otroštvo je pravzaprav čisto lep. No? Čisto lep. Predvsem bi poudaril eno neizmerno svobodo. Ne? Neizmerno svobodo, seveda prevelika svoboda pa prinaša tudi kaj drugega. No? Ja. Pa bi rekel, da so bili vaši starši strogi ali manj strogi, ker pri štirih gavnerjih ne, so verjetno mogli kakšne druge metode obrati, da je bilo vse pod kontrolo. Ja, pravzaprav, če se vrnem nazaj v moje otroštvo, kot sem omenil, ogromno svobode, ne, kar prinaša, bom rekel, tudi kakšne spodrslaje, ne, in pravzaprav na mesto, da so bili postavljeni jasni okviri vsem, ne, so bili zrušeni pravzaprav v trenutku, ko smo kaj narobe naredili. Ne. Ne. In to je tista dota, ki jo pravzaprav tudi nošo sabo, za sabo. In ni bilo recimo kakšne pretirane doslednosti, ne? Ampak so bile instinktivne reakcije, predvsem očetove strani, ne? Tudi nesimpatične, medtem kot mama, pa klasična slovenska mama, ne? Polna ljubezni, pomilovanja in še česa drugega. No. Sam je že tako mogel biti, ne? Očitno. Ja, vedno v življenju tudi tako. Vedno je tako. Katere vrednote oziroma spoznanja pa ste iz vašega družinskega okolja prevzeli ali pa, bom rekel,
polzel, ki jih mogoče še danes živite? Na nek način mi je žal, ne, ker je bilo v spredju pravzaprav borba za kruh, ne, za štiri fante samo oblečiti. Zamislite si štiri fante tam 10 do 15 let, koliko se je to pojedlo. Ne. In je bila borba za preživetje in premalo seveda časa za eno, bom rekel, pedagoško vzgojo. Ne. In smo bili pravzaprav preveč verjetno prepuščeni sami sebi, njivam, travnikom. In pravzaprav to doto nosiš tudi potem kasnej in se prepozno zaveš, kako je potrebno v življenju potrebno za uspeh ali pa prenesti te vrednote na svoje otroke, se pravi doslednost, red, jasnost, ustrajnost in tako naprej. Ne. Ampak, če še enkrat rečem, sem predvsem srečen, da sem živel neizmerno prostost, svobodo. Ne. In zdaj v teh letih pravzaprav se vračam to, kar najbolj cenim že iz otroštva, naravo, ne, uživanje, spoznavanje, spremljanje. Ja. Če se pa dotaknemo, se pravi, malo financ v vaši družini, bom rekel, kakšen pomen so imele finance v vaši družini, oziroma ste se pogovarjali o denarju? Bom odgovoril nekoliko drugače, ne. Denar je bila tabu tema, ker ga je bila vedno premalo. Ne. Tako da ni bilo moč se pogovarjati o kakšnih prihrankih, ampak samo v tem kontekstu smo bili ozaveščeni, da je nov kredit. Ne, da se je, kot se reče po domače, štukalo. Vendar se mi zdi pa pri tem nekaj drugega bolj pomembno. No. Skozi to so nam pa vcepili, mislim, da sicer ne vede, ne hote, da je življenje trdo in da je treba zelo veliko delati. Zelo veliko delati, če si želiš kaj ustvariti. Ne bom rekel preživeti, ampak če si želiš kaj ustvariti, ja. To je pa verjetno dota, ki je pomembna. No. A pa je v bistvu situacija s financami v družini vplivala kaj na odnose? Bom rekel, da ste čutili to takrat, ki je bilo denarja dovolj ali pa če ga je primankovalo? Seveda. Jaz obdobja, kjer bi preveč denarja ali pa več denarja vplivalo na družino, primarno ne poznam, ker ga nikoli ni bilo. Ne. Je šlo vedno za nujne stroške. Bili smo pa seveda deležni obdobji pa kar kakšnem preperu ali pa nesoglasju, da raje rečem, ker je bilo denarja premalo. Ne, za vse tisto, kar bi morda potrebovali, ne samo želeli. Ja. Če se mogoče potem zdaj nadaljujeva z šolanjem, ne, predvsem v osnovni šoli, kako se je v vašem času, ko ste bili vi v osnovni šoli, vzpostavljal red? Red v šoli. V šoli, ja. V primerjavi mogoče, kako vidite, da se danes vzpostavlja red v šoli? Ja, se stvari so pravzaprav zelo jasne. Ne. Mi nismo imeli prvic. Mi smo dožnosti in treba je bilo spoštovati red, treba je bilo učiteljico, profesorico spoštovati, ušpičati toliko, da se ni vedlo. Sploh ni bilo diskusije, niti doma, niti v šoli. Ne. Pravzaprav smo bili osvobojeni vseh teh anomalij tako imenovane demokracije. A ne. In bilo jasno, tudi kakšna focka okrog ušes ali pa poriti se je zgodila. Pa ni bila nič škodljiva, ne? Ne, tudi nobenega sodišča, ni bilo nobene tožbe. Tako smo bili vsi razbremljeni, starši, profesori, starši in mi. Ne, to je bilo zelo preprosto. Ne bi želel po zdaj govoriti. Ja. Vedno rad razmišljam, oziroma, ko se pogovarjam z znanci, prijatelji, pa jih vprašam, kjer je bil pa za vas najbolj priljubljen učitelj v osnovni šoli? Kjer predmet je učil? Pa zakaj je bil vam osebno najboljši? Ja, zagotovo en je bila vzornica na nek način svojo pojavo profesorica slovenskega jezika. Nisem siguren, da je bila vsem ostalim tako priljubljena,
Ampak meni je bila zaradi slovenskega jezika. No? Uh-huh. In ko sem kasnejša leta torej razmišljal, zakaj je meni Prešeren pravzaprav tako rani mladosti postal tako pomemben, uh-huh. se mi zdi, da mi je to doto dala ravno ona, ker je uh-huh. znala in njegovo dušo in njegov poet, eros poezije pravzaprav plasirati meni na ta prav način. No? Mm. Ne? Ker recimo drugega velikana, recimo Cankarja, bom mm. pa šele zdaj začel ponovno brati. Ne? Aha, medtem ko Prešerna imam pa, jaz mislim, eno bogatejših zbirk v Sloveniji. No? Ja. Tudi recimo, če povem, apropo Prešerna, ko sem postal glavni urednik športnega dnevne ekipa, je prva kolumna seveda prepletena s Prešernom. Ne? O, super. Ja, ja. Mislim, da imava kar veliko tem še za obdelati. Oh. Zdaj pa predlagam, da gremo na kratko pauzo. Dobrodošli nazaj v oddaji Moja družina. Z nami je danes prav poseben gost, Slavko Sakalšek. Prej sva govorila o tem, da je bila prva kolumna v časopisu Ekipa povezana z Prešernom. Ne? In bi se pa navezal ne na Prešerna, ampak v vašo poslovno pot. Kako je potekala vaša poslovna pot? Brez načrta. Popolnoma brez načrta. Danes mi je bolj jasno, ker mi delamo načrte, a ne usoda, jih pa praviloma ali pa zelo pogosto popolnoma spremeni. No, tako se je dogajalo z mano. Jaz nisem imel pojma, jaz sem končal srednjo tehnično šolo. Ne. Skratka, jaz sem mislil, da bom nekje v kovinah v tehnični stroki in je življenje naneslo, da sem kasneje vstopil v ta medijski prostor. Kako je do tega prišlo, ste me to vprašali? Ja. Kaj vas je v to prpalalo? Ja, jaz sem, mislim, da od 9. leta bil registriran nogometaš v Jevške uh-huh. Slavije, uh-huh. igral do odhoda v služenje jugoslovansko armijo ko bi moral ta pravi nogomet igrati, prestopati tudi v večji klub, sem se poročil z 20 leti. Aha. In sem seveda takrat, potem sta prišla dva sinova in ne moreš takrat razmišljati o nogometu. Aha. Sem se pa kasneje vrnil pravzaprav v trenerski vlogi. Aha. In recimo, da sem bil dovolj uspešen v trenerskem fohu in so to nekateri verjetno opazil moje organizacijske sposobnosti, morda mojo ambicioznost in so me kandidirali za predsednika Vevške Slavije. Uh-huh. Kot sem omenil, Vevček smo delali oziroma še vedno delali odličen papir uh-huh. in sem tist klub vodil kar nekaj časa in sem prišel na idejo, ker je dober papir v Vevčah. Uh-huh. Mi smo iz nogometa in športa, bila je še ena mala tiskarna in sem lastniku tiskarne predlagal, da bi šli v ljubljanski šport. Je pa prišlo sočasno do vojne, uh-huh. torej razpada Jugoslavije in sem potem predlagal, da bi šli v vseslovenski športni časopis uh-huh. in mi je lastnik rekel, zdaj pa če toliko govoriš, razmišljaš, uh-huh. potem pa vzam stvari v roke. Uh-huh. Ne? In se ustvarila ustvarila se ekipa, brez ekipe ni nič mogoče in tako sem stopil v ta poslovni svet medijev. No. Uh-huh. Tak je začetek. Se pravi, tam ste bili urednik ali novinar ali organizator? Ja, takrat organizator. Sem bil 9 let glavni urednik, ja. Aha. Ja. Po uredništvu v reviji Ekipa ste se pa česa lotili? Jaz sem takrat recimo razmišljal drugače kot danes, namreč imel sem občutek, da sem se tega posla najedil. Uh-huh. Najedil, da nima več izzivov uh-huh. in me preprosto začelo glodati znotraj. Uh-huh. Intuicija mi govorila, da mi to ni več to uh-huh. in da moram nekaj drugega. In ker sem bil že prej povezan z nogometom ali pa celo življenje, sem videl, da v slovenskem nogometu manjka dela z mladimi. Uh-huh. Z mladimi, predvsem v zimskem obdobju. Uh-huh. Takrat so bile pauze 2-3 mesece. Uh-huh. Ne, in sem rekel, da naj se to uporabi za tehniko in tako naprej. Uh-huh. In sem ustanovil
šel na nogometno zvezo s predlogom, da bi ustanovili projekt Rad igram nogomet. Seveda so dali podporo, ampak to je bil moj projekt, Liga v 8 v 10 in tako je ta zgodba začela in z tega nastal pravzaprav največji projekt športa mladih v Sloveniji. V nadaljevanju sem sočasno delal še skupaj sodelavci, angažiral sem mlade iz fakultete kompletne športne novice za Telekom, sočasno in ustanovil revijo Top Šport za športne stave. Potem je prišla 12, tam nekje tista huda kriza, ekonomska, res je bila huda kriza in je hvala Bogu nogometna zveza prišla s predlogom, da bi oni prevzeli projekt Rad igram nogomet. Sem se strinil, obdržal sem samo oddajo, vendar ko nekaj izgubiš, pa drugo izgubiš, ne? In sem začel s projektom Žogarija. Žogarija, ki ga delam še danes. No, vmes sem seveda ustvaril še en super projekt, je bil, smo ustvarjali, ne jaz, sam en projekt Ferbček pa Ferbci. Izjemna zadeva, ki ni potem obdržala se, ne bo govoril z rokov. Tako da je pravzaprav to obdobje bilo morda najbolj plodno poslovno v mojem življenju. Ne tako po količini, mislim, da tudi po kvaliteti, pa tudi finančno relativno uspešno. No. Ja. Kako pomembna je za vas formalna izobrazba v življenju? A je to dovolj kot popotnica za nadaljne življenje ali... Poleg športa, mislim, da je to pravo vprašanje zame, namreč vedno življenju sem hitel in nisem imel časa študirati. Ne? Ja, ne ob tem povem, da z nekončano fakulteto sem predaval na fakulteti. Ne? Sicer samo študentom četrtega letnika in sicer managementu v športu, ne? Ker so na fakulteti videli, da je dobro, da jim predava nekdo, ki kaj naredil. Ja, ja. In meni je bilo to res velik užitek, velik užitek. In kasneje sem še srečeval nekdanje slušatelje in so povedali, da so rabili končati, pa se zaposliti ali kakorkoli, da so šele ugotovili, kaj sem jim pripovedoval. No. Ja. Je pa seveda formalna izobrazba pomembna. Ne, ne smem reči, če meni, recimo, če damo navednice, da mi je uspelo, ne, verjetno bi še bolj, če bi imel tudi formalno izobrazbo. Ne. Ker ne gre samo za izobrazbo, gre tudi za neko vztrajnost, za neko doslednost, ne, ki jo moraš vseb najti, če želiš dokončati. Ne samo fakulteta, ampak konc koncev v življenju karkoli. No. Absolutno podpiram in danes od vseh sodelavcev zahtevam in imajo roke, dokdaj morajo končati. Aha. Ja. Je pa premalo. Je pa samo formalna izobrazba, absolutno spet premalo. Praktične izkušnje so, ja, ne vem, da mislim. Ja, ja. Jaz namreč zelo velik prisegam na intuicijo. Mislim, da vseh nas je, vprašanje pa, koliko jo slišimo, koliko jo negujemo. No? In če jo slišimo in negujemo, je lahko vse bolj pomembna. No? In jaz sem se preprosto v poslu bolj naslanjal na intuicijo in seveda preko opazovanja življenja. No. Koliko je pa pomemben, predvsem pri mladih, ta kombinacija šole in športa? Ali vrhunski šport, ja ali ne? Ali že takoj na začetku kot vrhunski šport? Kako to vidite? Jaz se seveda zagovarjam šport, absolutno. Celo rajš govorimo o rekreaciji, ne? Ampak šport, rekreacija, absolutno. Do vrhunskega športa sem jaz skeptičen. Ne? Skeptičen že apropo zdravja, apropo jemlje namreč otroštvo, mladost. Ne? Vse na drugi strani kar kaj dobijo, ne? Ampak so za marsikaj tudi osiromašeni. Ne? Ampak spet, kot bi moral človek na vseh področjih imeti neko mero, bi veljalo tudi tukaj, ne? Em šola, em šport v nekem ravnovesju. Ja. V vaši poslovni karieri, a bi izpostavili kakšen dogodek, ki vas je posebej zaznamoval?
ali pa na katerega ste zelo ponosni, ali pa kakšna v bistvu ovira, ki ste jo preskočili? Jaz recimo dva momenta, ste pa nisem razmišljal o tem, dva momenta sta, zakaj so mene izbrali za predsednika nogometnega kluba, ne? Ker nisem imel nobenih referenc. Sicer se je skazalo potem, da so zelo pravilno kadrovali, ne? Ker so bili vzponi zelo strmi, vzponi. In potem recimo drugo, da ampak tudi v osnovi nisem razmišljal, da bi se jaz lotil nekega založništva, nekega športnega časopisa. Jaz sem samo vedel, da imam idejo dobro. Ne? In odkje zaupanje, da so me postavili pravzaprav na vodilno mesto. Ne? To sta ene dva momenta, ki sta v mojem življenju pot življenjsko usmerila popolnoma drugam. No? Ja. Super stvari. Jaz predlagam, glede na to, da čas teče in teče, da narediva še eno pauzo in se zopet v kratkem vrneva. Dobrodošli nazaj v oddaji Moja družina. Z nami je poseben gost, Slavko Sakalšek, začetnik športne revije Ekipa. Ampak mene pa bolj zanima zdaj v tem trenutku, kako pomembna za vas je pa podpora vaše družine za, bom rekel, poslovno uspešno delovanje? Ja, lepa hvala za vprašanje. Če se ozrem na ta trenutek, ne, zdaj je pravzaprav dovolj enostavno. Ne, zdaj sem, ne bom rekel star, ampak sem zrel. A ne, in zdaj nimam več otrok okrog sebe. In je to bistveno lažje. Predvsem pa je že vse kanček neke modrosti, neke zrelosti, neke umirjenosti, ne, kjer znam tudi sam pravzaprav odločiti, koliko česa komu treba nameniti, ne? Tudi sebi. Seveda pa brez podpore ali sedanje soproge, pa se opričujem, ali pa prejšnje soproge, ne? Ali pa življenjske sopotnice, brez tega ne gre. Brez tega ne gre. Če nimaš gnezda, kamor se lahko vrneš utrujen, razočaran, žalosten ali pa vesel in da to lahko z nekom podeliš, potem, če tega nimaš, potem ne moreš biti uspešen. Ne? Manjka, ne? Moraš biti vse, moraš biti mir. Ja. Glede na to, da ste bili veliko v poslovnem svetu, veliko v športu, kaj pa vas je sproščalo oziroma kako se sproščate? Kako najrajši mogoče porabite svoj prosti čas? Vedno prisegam v naravo. Vedno prisegam v naravo in vedno prisegam sam biti v naravi. Kdo jo je dal, nam ne vem, ampak globoko sem prepričan, da ljudje premalo čutimo, premalo uporabimo. Ne? Jaz sem že davno bral, kakšno energijo ti da drevo, ki ga objamaš. Ne? In velikrat rečem torej ljudem, objam drevo, pa se sprosti in začutiš neko drugo energijo. Ne? Jaz velikrat rečem, posluši ptiče, malo se ostaji, pa ptiče. Posluša, ne? Ne? Učim recimo od soproge, ali pa bom rekel vnuke, vnukinje, in se ustavimo, pa posluši vodo, ker ni ena voda, tisoč zvokov je. Ne? Narava nam da vse, vprašanje pa, koliko znamo koristiti. Jaz absolutno naravo, prej dokler sem lahko, sem dost tekel, zelo veliko tekel, zdaj pa, če se da kolesarim, oziroma to se še da, no, ali pa veliko hodim, izključno po naravi. Imate še kakšne skrite želje ali pa cilje, ki bi želeli še kaj realizirati? Poslu. V naslednjih letih je v poslu? Ne, ne. Recimo, želja je, da bi dva projekta, ki se mi zdita plemenita, da bi jo nadgradil, pa ne jaz sam, ampak da bi tudi okolca, pa mislim pri tem na uradne inštitucije, bolj prisluhnila. Recimo, imamo eno fundacijo Pismo srca, znotraj tega en lep plemenit projekt Pismo srca kot sonček sveta, ker ta torej nori svet, v katerem smo ta trenutek, bo moral doživeti neko renesanso, sicer smo na poti, jaz mirne duše rečem, uničenja. Ne? Uničuje se medsebojni odnos, človečnost, ampak prišlo bo še do drugačne katastrofe. Tu bi želel več narediti in potem je še en medgeneracijski projekt,
ki je nujno potreben. Uh-huh. Ne? Nujno potreben, ampak inštitucije ne slišijo nič, kot samo volitve, zmaga, grabljenje in tako naprej. Ne? Tako svet ne more iti naprej. Kjer večgeneracijski projekt? Šport in spas, druženje in gibanje vseh generacij. To je sicer največji slovenski projekt medgeneracijskega sodelovanja, tudi z oddajo nacionalni televiziji, ampak pogovor na enem ministrstvu, apel drugemu ministrstvu, ne rodi nobenega uspeha. Namreč gre za to, da tak projekt, ki tisoče druži po lokalnem, občinskem nivoju, tak projekt seveda ne moreš prepustiti komercijali. Ne smeš, ker potem se plemenita vsebina zgubi. Tudi pri varčevanju je pomembno v bistvu večgeneracijsko varčevanje, ne? Vedno bolj, po mojem mnenju, posebej v teh nestabilnih časih, ki so in prihajajo. Tako da verjetno je resnično povezovanje med generacijami, po moje, eksistenčnega pomena že. Ne? Ampak točno to, kot ste rekli, ne? Na vseh nivojih, na vseh področjih, vse temelji na medgeneracijskem sodelovanju, pa ne rečeva prenos znanja. Pa slej ko prej mladi potrebujejo najstarejše ali pa tretjo, četrto generacijo celo in obratno. Ne gre preprosto. Ne? Jaz eni verjamem v Boga, eni v naravo, ne? Ampak tam je vse definirano. Ljudje smo pa uspeli seveda vse pomešati. Ne? Danes niti ne bom toliko govoril, koliko je treba iti v dom starejših, ampak življenjski ustaljen naran ritem je izgubljen. In kot zato želim, da bi projekt Šport in špas uspel, ker prinaša eno drugačno povezavo, eno klasično krščansko vrednoto, skrbimo drug za drugega, razmišljamo vsi drug o drugem, vnaša neko empatijo, lahko bi še naštevil. No. Ne nazadnje, ko ste omenili tudi finančni del, ne, je seveda ne, na koga deda gleda? Na vnukinjo. Komu on želi dobro? Komu vnuk, vnukinja se zateče, ko so starši malce prestrogi? Ne? Kam si sin, komu gre po nasvet? K očetu ali pa k mami? Komu je težko zares? Ne? Ne? Komu naj starš, torej stari starš, bom rekel, se potoži kot ne svojem sinu ali pa hčeri. In vidimo, da smo v istem krogu. In te vrednote v bistvu treba ohranjati. Ne? Nujno. Kaj bi svetovali po toliko letih izkušenj v poslu ali pa v življenju mladim, ki mogoče zdaj vstopajo v to aktivno dobo, ne? Kjer je svet drugačen, kot je bil pred 30 leti, kako se znajdeti, kako začeti? Jaz najraj ne bi na to vprašanje odgovoril. Ne? Zdaj sem resno obraz verjetno naredil, ne? Ker mene je bilo vodilo v življenju, jaz sem videl, da bom uspel, če to uspeh, kar sem pač naredil. Moje vodilo je bilo delati več kot ostali, delati boljše kot ostali. Tretje poti jaz ne poznam. Rezultat pride samo od sebe potem, ne? Rezultat pa pride pol samo od sebe, če delate... Posledično, ne? Ampak danes žal mladim to ne morem, ne smem svetovati. Ne? Je treba lubirati, je treba manipulirati, ne? Kukr do uspeha, ne? Je politika pomembna, so gospodarski lobiji pomembni, ne? In je dejansko tem otrokom, ki zdaj prihajajo na trg, bistveno težje, ker ni, torej ni uspeh rezultat sposobnosti pa vloženega dela, ampak drugi dejavnosti, ki izkrivljajo te prvotne vsebine in kvalitete. Ne? Pa vendar, ni za vupat, ne? Jaz mislim, da se vedno najde neka niša, vedno nekomu uspeno, tudi na pošten način. Ne? Imamo prav v Sloveniji na stotine primerov, da ne naštevam nekega gospoda Krapoviča, pa tega gospoda iz Zagorja, veliko jih je, no. Tako da ne vala obupati, mislim pa, da ne gre na blef, no, če hočeš stabilno, trajnostno pot. Počasi se oddaja bliža koncu,
Prej ste omenjali Prešerna pa Cankarja, da bom rekel, se boste ponovno lotili ga brati. Mogoče bi izpostavili kakšno knjigo, ki vam je bila posebej, vam je ostala v spominu in bi priporočali gledalcem, da jo vzamejo v roke? Ja, jaz ga spet v svoje otroštvo, namreč samo toliko vam prav povedati, na Čopovi ulici sem bil iz strani Name proti Tromostov je prišel en gospod, katerega sem v tistem obdobju zelo veliko prebiral. Jaz sem stal, on seveda me ne pozna, jaz sem takole. To je bil pokojni gospod Anton Trstenjak. Ne? In še danes je sodoben, še danes je aktuala. Ne? Ne? Glejmo, kaj imamo doma. In ko sem ga imel srečo na tak način spoznati, sem ob priliki obiskal njegovo rojstno vas. In ko bi ljudje moji vedeli, z kakšne zakotne vasice, hiške on izhaja, ne? Pa tak mož svetovnega formata. Ne? In bi tudi želel ne samo, da ga posameznik, ampak da se ga bolj popularizira, ker je izjemno veliko naredil, izjemno pomemben je slovenski mož. Slavko, hvala za vaš čas, da ste prišli v studio. Jaz mislim, da bi lahko kar par oddaj še lahko oddelala, ne, za zelo zanimivimi stvarmi, izkušnjami, ki jih imate iz življenja oziroma življenju. Žal je čas potekel. Dragi gledalke, dragi gledalci, hvala, da ste bili z nami in vabljeni v naslednjo oddajo Moja družina.